Lep pozdrav in dobrodošli v drugi epizodi Music Max Gosti, kjer gostimo najboljše glasbenike iz Slovenije. Tokrat mi je v izredno čas, da lahko gostimo enega najbolj prepoznavnih basistov na slovenskih tleh. Z mano je Jani HC, basist skupine Siddharta, Elevators in še mnogih drugih, producent, skladatelj, vrtnar, gurman in še marsikaj mi je zaupal pred samim začetkom, tako da dobrodošel. Počaščen sem tudi jaz, hvala za povabilo, pa upam, da se vam imela fajn med pogovorom. Tudi jaz, hvala. Zdaj na začetku smo se že dogovorili, da se lahko tikama. Absolutno. Najlepša hvala, se pravi, kot bom rekel, je nekak želja začeti z vsemi glasbeniki intervju, tudi s tabo, se pravi, kaj so bili tvoji začetki glasbene poti, kako si sploh prišel do tega, da si začel igrati bas kitaro, ali je bil prvo kak drug inštrument, ali kako je prišlo do tega, če nam lahko zaupaš? Ah, začetki, to je že zelo dolg nazaj, ne, za začetek je, to je že po mojem, tam več kot, ne, bliz 50 let po mojem. Ne vem, verjetno tako kot vsak otrok, ki je odraščal, ne, so tudi starši nekaj poslušali neko glasbo, pri nas je poslušala neka popevka, Eurosong, ne vem, to, kar so starci pač gledali, pa foter je imel na nekih kolutarjih, je imel cel kupene muske, ki je bilo od džeza do clokešni, bitli so se najdeli, tako vse živo namešano, ne. Jaz sem tudi tako začel takrat sprejemati, ne, ampak to še ni bilo nič pomembno za neki, za nadaljni razvoj ali pa za to, kar danes sem. Vem pa, da so v bistvu starejši vrstniki, ali pa te, ki so bili malo starejši, so pa že imeli kakšne gramofone doma in mene je ful fasciniral, mojima dvema šlo ful na živce, meni je bilo pa ful dobro, ker je soseda iz zgornjega štuka nabijala, ne vem, Sweet pa Slate, neke te glam bende, ki jih spoh, niti pol nisem več poslušal tok tega, ampak me je fasciniral to zvok električne kitare, ko je to, ne? In pa sem odkril Beatle, potem se je začel punk, novi val, ker je nas vse takrat pač potegnil to, ne. In valjda tako kot vsak, sem se želel najprej kitaro igrati, ne. Vsak je hotel kitaro takrat igrati, to je bilo. Kitara ali pa bobni, mogoče, ampak bobni so bili že malo komplicirani. In se je začel tako z neko kitaro, se pač malo matrati. Dokler mi ni en sosed tam tudi pokazal par akordov, da sem res lahko, zares lahko nekaj igral. In potem me je v bistvu tako malo scat pelo, ne, je rekel, veš, kaj ti je bilo bož, da bi igral bas, ne. Jaz tako, kaj je to bas, ne. Prav, to je ona, veš, prsmovko na votr, ki je igral dun, dun, dun. A je, to je bas, cool, potem pa kupil bas, ne. In sem si šel kupiti melodijo Mengeš, nek tajfun, za katerega sem šparil po mojem cel poletje nekega študentskega dela, whatever. In potem sem začel odkrivati, kaj je to bas, res, v bistvu. Odkril sem, da Paul McCartney, ne, ki je bil moj večni idol, tako kot Beatle, pač tudi neka, bi rekel, beseda glasbena za moj okus. Kaj bas linija pomeni, da to so ful zanimive neke melodije, pa neki ritmi, pa to ni tok einfach, v bistvu, ni tok simple, ne. In še v istem času se je tudi pojavil tako ful ta val nekih rege, artistov, ne vem, pač Bob Marley, cel ta British val, takrat, ki je bil ska, punk, novi val, reggae. In sem začel doživljati bas fizično, tako v diskoteki, ki so spustili, sem začel dojemati, da je to nekaj ful pomembenega v bistvu v muziki, ker te premakne, ne. In da je lahko tudi zelo prepoznavno, ne, so bili komadi od Clash, London Calling, ki se je začeli z basom, smo vsi čakali, down, down, da, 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 wow, kaj je to naredi, ne, v bistvu, in tako sem se navdušil za bas, ne. Da si bomo znali lažje predstavljati, katera leta so bila to? To so 80-ta, to so recimo pozna 70-ta pa zgodna 80-ta, takrat se je tako vrgu na glavo to muziko, ne, ampak nič tako pretenciozno, da... Koliko si bil star takrat, če smemo? Takrat sem bil star 16 let, pomoč, 15-16 let, no. Imel sem neko akustično kitaro že prej doma, ampak se je bolj prah naberal gor, ker sem takoj žulje dobo, no. Dokler mi ta friend pokazal, kako se zaigra, ne vem, House of the Rising Sun. Razumem, ne. Ok, si lahko že na dvorišču kaj zaigral, pa že
kdo prišel zraven, pa malo poslušal, pa kaj zapel, tako v bistvu. Se pravi, bi rekel, da si sam mislim, začel kot razen sosed te učil potem take teh par zadev. Bas kitaro si se potem čisto sam naučil, v bistvu kaj poslušal tiste plate, pa poskušal izluščiti zvok bas kitare izven tega in potem po posluhu se naučiti vse zadeve. V bistvu celo bolj po posluhu itak pa po spominu zares, ne? Ker jaz tudi doma nisem imel nekega sistema, da bi slišal basa, veš, tako sem obigli, sem poslušal, nek star gramofon sem imel, pa ta Bogi Kolutar, ki je imel ta Key niš zvočnik ali Philips, nek mali, ne? Se nisi slišal niti basa dobro, ampak smo hodili v klube po diskoteke, da si slišal in si pol probal po spominu, pa smo se pa vsi tako cel band, trije, ne vem, Fršterker vklopili, pa tekmovali, kdo se bo pač slišal iz tega šundra. Ali to je bolj še ojel tisto v klubu, mogoče. Ja. In tako po spominu si se pol te neke linije učil in vedno si se jih tako napol nekaj naučil, nekaj mal po svoje si se jih naučil. Ja. To pa moramo vedeti, da je to tako svetlobna leta pred YouTube-i, pred CD-playeri, pred, ne, v bistvu tako je bilo, ker v tistem cajtu je bilo malo težje pride do materijala, no, ali pa spodoznanje. Sem slišal neko zgodbo v bistvu, da je, se pravi, John Lennon od Beatlov, ali ne vem, en od Beatlov, glavnem šel na avtobus do Rolling Stonesov, da mu je pokazal neki riff, akorde. To je, to vedno povejo, to zgodbo, ne, da so šli po H7, H7 akord, so šli Helmut na avtobus, pa čist na drug konc mesta, da je men Čiča pokazal ta akord. Ja, se pravi, to je nepredstavljivo danes, ker imaš vse na dosego roke praktično in vse. Pa me vseeno pol zanima, ker danes, mislim, ti vseeno sposoben si vse zaigrati, vsaj taki občutek daš, ko te pač poslušam, ali je to z Sidarto, ali je to z Elevators, ali je to s katerimkoli drugim bandom, praktično si se potem. Se pravi, do danes si samo uk, nisi nikoli imel dobenih drugih glasbenih lekcij in lahko igraš, bom rekel, zraven, brez problema. Tak neka glasbena teorija, da ti je potem lažje, bom rekel, s prve, z nekom skupaj zaigrati, ti je jasno. Moram te popraviti, da nisem čisti samo uk. Bil sem samo uk do recimo nekje poznih ali pa prve polovice 90-ih. Potem sem se pa odločil, glede na to, da sem v tistem obdobju veliko začel sodelovati tudi z glasbeniki, kot so, ne vem, Primož Grašič, Radko Divjak, skratka ta neka jazz ekipa in tudi v Big Band so me začel vabiti, ljubljanski, in sem začel čutiti manko tega pomankanja znanja neke teorije, ne, v bistvu. In me malo nervira, zakaj jaz zaigram lahko ful stvari, ampak oni lahko pa vse preberejo zares, ne, in v bistvu igrajo tako, jaz se moram pa naučiti, ne. In pa sem se vpisal na Celovc na konzervatoriju, kjer sem pač hodil par let, nisem nikoli dokončal, ker sem bil že takrat working musician, ali kako se temu reče, ne. In mi je enostavno zmanjkval časa, da bi zares ta študij dokončal ali pa pelil še kam naprej. Sem pa vse nekaj malega pobral tam, še vedno naberem not tako blazno dobro, znam prebrati, ampak tudi zapisati znam kaj, ampak mi ni to glavni point. No? Še vedno delam na uho pa na občutek. No? Se pravi, o tem se večkrat bom rekel, tudi nasplošno pogovarjaš, vedno steče tema o tem z glasbeniki načeloma. Ne? Best of both worlds na nek način. Ne? Se pravi, recimo, se zanašaš na svoj posluh, na svojo tehniko, ki ponavadi, če vzljubiš inštrument, zelo hitro prekosi, mogoče tudi samo razumevanje ali pa branje not, ne, si pa potem tudi, se pravi, to dobil dovolj, da lahko s tem delaš praktično, oziroma dejansko dovolj, zato da lahko slišimo tudi tvoje hite, no, na radio. V svetu psihologije pa sociologije mislim, da obstaja en termin, ki se mu reče 10.000 ur. A ne? Verjetno si slišal za to slišim, pravilo. Ne? Jaz mislim, da praktično vsak človek, ki hoče doseči nek level v življenju nečesa, ali to v umetnosti, ali v, ne vem, bilo kjerem poslu, ali pa, ne vem, znanosti, karkoli, moraš 10.000 ur je to neko tako navidezno pravilo, da se ti vržeš v to in da dejansko, da delaš na tem, no. Zdaj, ali to znotraj neke inštitucije, ali sam to razvijaš, mislim, da to ni bistvenega pomena.
če si zdravnik, verjetno moraš jeti na faks in to končati, ni dvoma. Ne boš k nekomu, ki se je doma naučil jetra zdrav, mislim, ne gre. Ne? Ja. Hočem reči, da ni vedno to pravilo, da si ti lahko sam naučiš. Ampak umetnost pa mislim, da to dopušča. Ne? Da nisi zavezan k temu, da mislim, poznamo iz zgodovine bezbroj primerov, ki so ljudje kot samouki naredili zemne stvari in jih še vedno delajo. Ne? Zdaj pa to, a te šola uvera ali te ne, jaz bom rekel, da te ne bi smela, ne? Ti bi mogel iti dle od tega, ti bi mogel iti v šolo se naučiti voziti bicikl, pa bi mogel pa prideti do Portoroža z biciklom sam, zaresa. Ne? Ampak dejansko, da se zgodi, da te doska lahko tudi uvera. To sem že videl spoh pri pevcih, ki grejo potem se odločijo v enem trenutku, zdaj bom šel pa jaz študirati petje, pa potem rabi spet par let, da on pride na tisto, kar je že prej bil po občutku, ampak potem mogoče se mu po eni fazi tudi ta šola začne v dobrem poznati. Tako da, jaz mislim, ta best of both je kar dobra varianta, ni pa obvezujoče ali pa ni nujno ne eno, ni drugo. Ja, se mi zdi sploh, ne vem, recimo v glasbi, se ni prav pa narobe, ne? Zbraj, kak zapakiraš, kaj hočeš s tem povedati, kot zgodba, kot taka, ne? Absolutno, absolutno. Zgodba, to je, zdaj si najboljši stavk rekel, mislim, da dva ali tri dni nazaj sem bil v Cankarjem domu na izjemnem koncertu Gregorja Porterja. To je vokal, ki res zdaj ne gre v kocinu pokoj. Ja, to je njegov ime. Pa je zgodba za tem? Mislim, da je imel nekaj, ko je bil mali, imel neke brezgotine, ampak verjetno se jih niti ne vidi več, ampak je potem začel to kapo nositi, da je to skriv in potem je ratel del imidža. Ja. Bi znal samo na hitro našim gledalcem mogoče povedati ali pa opisati, kdo Gregor Porter je, kar nam reči. Gregor Porter je en, recimo, mislim, da je star okoli 50 let, izjemen jazz, soul, R&B vokal, ne, kako bi to predelilo. Temu rečejo, mislim, da je rekel Ahmad Jamal temu American Classical Music. Ne. Aha, okay. V bistvu, to je najboljši termin, zato ker zajema vse te žanre noter, soul, gospel, blues. Ne. Izjemen vokal, no, v bistvu, tak bariton, ki ga prepoznaš tako, je res, res močen. Hotel sem pa to povedati, da te v bistvu skozi cel koncert te pele kot eno zgodbo in vsak komad pri njemu je zgodba. V enem komadu je razlagal neka štorija o tem, kako ne pristane na to, da se muzika zbanalizira. In pol omenjal se, kaj bi rekel Nat King Cole, kaj bi rekla Ella Fitzgerald, kaj bi rekel Miles Davis. Se pravi vsi te, ki so se v ameriški tradiciji trudili te barijere pomikati pa v bistvu delati nove stvari, odkrivati nove žanre ali pa ne. Zanimivo je bilo to, da je potem še pianist je vpletil slovensko himno noter in jo je spakiral nek gospel na konci, ne bilo tako huronski aplavs od folka. Ne. In pelete skozi zgodbo, tako prav ne samo, da pripoveduje zgodbo, ampak jo tudi glasbeno zna povezati tekst, muzika, vse se nekako zlije. Ne vem, ne znam ti povedati, ampak da je prav. Da je enostavno te namota okoli prsta in mu verjameš. No. Ja, se, mislim, da je to cilj vsak. Mislim, ne da te namota okrog prsta. Mislim, kot, v dobrem smislu. Da te posrkate v ta nek svoj, to neko magijo svojo. Ne? Ja. In si dve ure si očaran in tako, kakšna solza preteče in spoh, napolnete tak koncert. Ne? Zdaj pa, če se pogoče spet vrnemo malo k tebi, ne, ti to načeloma tudi počneš. Jaz sem prebral, na spletu sem zasledil, da ti si imel željo postati studijski glasbenik in v 90-ih si to dosegel. Poznam veliko ljudi, ki jim je studio rdeče, sindrom rdeče lučke, jim je vedno frka. So zmožni recimo v živo ali pa v neki sproščeni družbi izjemne stvari za igrati. Ga daš pa v studio, pa utrpne. Ne? Pismo, jaz pa res od prve, ki se spomnim, ki sem zvedel, da bomo šli z bandom snemati v studio, je bilo meni tako, wow, studio bom videl od znotri. Ker sem zavohil studio, ker je bila neka pluta, ne vem, v bistvu te prijempi, ki so bili prežgani miza, ta vojn je meni bil, wow, to hočem, veš, tako nekaj. Nikoli nisem imel
frke v studiju, zares. Ok, so bile situacije, ki je bil malo težji repertoar, ali pa kaj za prebrati, ali pa tako, ampak vedno mi je studio en tak, en, ko bi temu rekel, neko igrišče, neko platno v bistvu, nepopisano platno. Ne? In, blazno uživam v tem. Blazno uživam, ko se sam snemam in ko snemam za koga drugega. In tisto, kar ostane, se mi zdi, da še vedno je ta v bistvu neverjeten občutek, da si zajel en trenutek časa, no? Kadar to rata. Kadar v bistvu čutiš sam pri sebi, daj si samo note zaigral ali pa daj si zaigral nekaj, kar je wow, to je pa res rata, dobro. No, razumem, ja. Tako da me to vleče še vedno in, in ne popušča v bistvu niti skozi leta. No. Kako bi mogoče rekel, da je delo v studiju drugače od recimo, ko si izvajalec v živo, ne? Se pravi, definitivno, ko živo nastopamo kot glasbeniki, je bolj to, da se v tistem trenutku znamo povezati z občinstvom, da oni začutijo zgodbo, da jo za tisti trenutek mogoče zaživijo tudi s tabo na odru, ne? Dol iz odra, gor na odr, kakorkoli že, ne? V studiju pa je tišina, je klik, moraš biti točen, zgodba, ki jo boš povedal, se bo zapisala, da bo lahko drug potem, kadarkoli bo hotel. Zakaj moraš biti točen? Ja, ni nujno. Okay, okay, okay. Po modernih standardih, ja, mogoče, ja. Ampak če poslušamo stare plate, ni bilo vse tako točno niti, ne? In v bistvu jaz malo pogrešam to, zares. Ok, tudi toliko sem star, seveda, da imam mogoče malo drugačno percepcijo, kot jo ima nek mlad glasbenik ali producent, ki se je zdaj pač priklopil na ta razumem, sistem, ja. Ki je vse res tako skockan. Ne? Pač tudi v tem je nek čar, nimam nič proti, ampak jaz sem vsem bolj zagovornik tega, da je, le, jaz si predstavljam, če snemam neko bas linijo, da je to, sej, mogoče že kdo to pred mano rekel, ampak da je to neko popotovanje od začetka do konca komada. Tudi če je komad, ki je sestavljen zares iz, ne vem, iz dveh akordov ali pa iz enega, en hip-hop komad, ki je v bistvu iz lupa narejen, ki je štirtaktna fraza, ampak se mi zdi, da je vedno to nek tak journey, ki prideš od začetka do konca in tako kot si ga naredil, ne da vzameš pol samo sešniclaš iz tega nekaj, ne, ampak da si neko popotovanje naredil. Ne. To me še vedno privlači. Zdaj, če se tudi vrnemo še nazaj v 90-ta, verjetno takrat še ni bil ta računalniški boom, da bi imel vsak svoj studio doma, pa bi takrat se še tudi niso toliko posluževali. Ne, se pravi... jaz sem še v bistvu ravno ta prelomnica, ko sem začel svoje studijske sešnje, se dejansko sam na trak delal. Potem se pa nekje, mislim, da konc, bolj začetkom 90-ih so se začele prve digitalne mašine pojavljati, to so bili adati taskami, takrat se je že dal malo več, ampak še vedno je bilo editiranje tako malo komplicirano. No? Še ni bilo razvito toliko. Ne? Druga polovica 90-ih, mislim, da je prvi album, ki smo ga zares posneli, kompletno v digitalni tehniki, se pravi, tako kot se zdaj dela, na desktop, je bil od Magnifica Sexy Boy, po mojem tam neko leto 98. Mislim, da je Francis Bukovc takrat bil že toliko advanced, da je imel neko zvočno karto, pa komp in smo, wow, vsak wow si videl, a ja tako ali kaj. Ne? Ampak še vedno ste verjetno vsi znali zaigrati v nulo svoj part, ne? Ker dan danes se mi največkrat zdi, da glasbeniki mogoče, ali pa bom rekel samo klicani studijski mojstri, ki začnejo doma, mislijo, da pač ne rabijo znati dobenega inštrumenta, ker lahko tako, kot smo prekla, izrežejo tiste parte, pa potem prilepijo in je to. Ne? Včasih je pa band one take posnel komad. Ja, ja. Različni pristopi so, ne? Moj prvi session, tak malo bolj resen je bil, to je bil moj band Markus Pet iz začetka 80-ih, ko sva z Bobnarjem, pokojnim Fredijem, zvedla, da bomo pač še snema dva komada, sva slišala oziroma so nam povedali naprej, da prvo se snema bobne pa bas. Ko to, a ne skupin, ne moreš tako, veš, pa je treba ločiti. In pa so se učila, ne vem, 14 dni, ki smo imeli v bistvu tudi take komade, ki niso imeli nekih blaznih harmonskih sprememb, to si ponovat teže zapomniti kot nek song, ki ima 4 akorde v kitici, pa pri korus, pa potem refren, pa bridge, to si lažje zapomniš v bistvu, ne, kot
nekaj, kar je praktično skozi isto, pa samo moraš vedeti, da je refren, kdaj ne igraš, da igraš. Ne? In so tudi toliko vežbala, ki so prišla v studijo, so res znala v nulo, ne? In v bistvu bila to prva taka šola, kako se probaš nekaj naučiti, da bo tekalo od začetka do konca, kako se zraven skozi poješ vokal ali pa slišiš neko kitaro, nek riff, ki ti odzvanja med tem, ko ti igraš to, ne? In jaz še danes si zaradi tega po mojem ful muziki zapomnim. To, ki se vrnijo na tri vprašanje nazaj, ki si rekel, ki switcham med, ne vem, med Siddharto, Elevator, si Sladica, ne vem, državna proslava, karkoli grem že delati. Imam v bistvu, razvil sem to zmožnost, da si zapomnim lahko blazno velikene muzike, ne? Ki jo pa lahko potem tudi zelo hiter pozabim, če je treba. Ne? Jo dam tako, kaj da bi jo dal v drug folder potem. Ja, v pod zavest mogoče v bistvu. Ne? Pa kak jo slišiš, si takoj praktično. Se spomni, tvoji možgani v bistvu začnejo, kaj bi rekel, se iskrito v glasbi. To je to. Recimo, če 5 minut preden grem na odr, se ne bom spomnil teksta, ki moram 5 back vokali, ne vem, zdravom Tomi ali pa, okay? Trenutko. Isti moment, ko bo on začel, aha, ok, tle smo, ne? To je ta asociativna memorija, ne? Prej si še eno zanimivo stvar izpostavil, razlika med studijom pa med koncerti. Jaz bi to primeril film pa gledališče. Zame je studio film, snemanje filma, igranje v živo je pa gledališče. Če najbližja paralela mi je to zares. Ne? V gledališču je enkrat in samo takrat in pred publiko in reagiramo. Ne? V studiju pa si lahko zmišljuješ, lahko v bistvu en komad snemaš 3 mesece, dokler ne prideš do želenega rezultata. Lahko se pa tudi v studiju, kdaj to gledališče zgodi zares. Ja, res je. Mar se kdo reče, največji hit se zgodi mogoče tudi v 5 minutah. Kak je to pri tebi? 5 minut, en dan, ja, več mesecov, stvarno odvisno odiha, od komade verjetno. Res, zelo odvisno. No, mislim, a veš, to je toliko različnih variant, ne vem, so bili songi, ki smo jih, ne vem, ki smo ravno z Magnificom snemali Silvio, ne vem, smo po mojem 3-4 mesece smo snemali ta komad, ne. Posledujem pa Siddharto zgodil kakšen komad, daj, ki je pa tako padel iz neba, na nekem sešnu, pa, ne vem, recimo Ledena je bil dober primer, ki je bil star komad, ki je bil outtake v bistvu iz prvega albuma in bil praktično pozabljen in pa smo ga oživili na eni vaji, tako in smo v bistvu na prvi vaji naredili aranžma, kakršen je zdaj, ali pa tako, toliko mene vaje, ne. In je vratu super komad. Funkcioniralo, v bistvu. Mogoče v tistem času, ki je bil narejen, verjetno, da ne bi bil na tak način narejen, pa vprašanje, če bi dosegel toliko ljudi. Razumem, ali pa, naprimer, komad, ki smo delali z Urbanom, duet Strele v maju, je v bistvu demo take, ki je šel potem na album. Ker nismo mogli več dosežiti umne intenzitete pa dinamike. Vse, kar smo probali naknadno, je bilo vedno bolj umetno ratvalo. In smo pustili demo tek, ki je bil posnet tako na par majkov zares. Če bi se mogel odločiti zdaj, ne? Si omenil v bistvu, da imaš studio, da tudi delaš z drugimi glasbeniki, da sam sebe snemaš. Kaj ti je pa ljubše? Nastopati oziroma gledališče ali film? Kle imam problem zaradi tega, ker je to tako, kot da, mislim, tako, kot da te vprašaš, kdo ti je ljubši od tvojih otrok. Meni vse to mi je zares v redu in mislim, da enega brez drugega v mojem svetu ni. Ne? Poznam ljudi, ki so res, ki imajo stage fright, ki ne marajo na stage, ali pa ki v studiju zmrznejo, ali pa nimajo te kreativne žilce, so dobri pa ustvarjalci. Jaz hočem biti pa vse to, zares v bistvu mal problem, ne? Mal ta, mogoče to že imel včasih na neko posesivnost, ampak enostavno imam občutek, da bi zamudil, če ne bi si pa, lej, ko grem na koncert, me to toliko napolne, da lahko potem ustvarjam muziko v studiju in obratno, ko nekaj dobrega posnamem, ko mi čakam, da gremo to igrati pred publiko, mislim. Spravi se, te meje so čist zabrisane, pol se kot eno, ne? V mojem svetu so zabrisane, tako, ne, tako. Vse skupaj tako. Je tvoje življenje potem takem. Ja. Zdaj, ker tudi zelo veliko delaš v studio, zdaj na odru te največkrat vidimo z bas kitaro, mogoče tudi verjetno s kakim mugom, bas, sintom, kaj takega.
v studio pa verjetno marsikaj primeš v roke in zaigraš. Ne? Bi lahko nekaj teh inštrumentov mogoče predstavo, da, kaj vse v bistvu ti igraš? Za začetek imam itak neko kar obširno zbirko basov, ker me tudi ne zanima samo en zvok, ne? Tako kot me zanima old school sound, me zanimajo tudi neki modernejši zveneči inštrumenti ali pa, ne vem, inštrumenti, ki imajo nek omejen range ali tako, kakšen ukulele, bas ukulele, ampak naredi pa super sound in atmosfero za komad, kjer to rabiš. Isto imam fretlese, base z brušenimi, nebrušenimi strunami, pač pokrivam nek cel spektr, ki ga rabim v svojem ustvarjanju. Ne? Poleg basov, vseh teh basov, velikrat vsa tokala posnamem za te neke svoje produkcije, ki jih delam. Imam cel asortiman nekih tamburinov, glockenspielov, ne vem, šušk razno raznih elektronskih teh tokal. Keyboarde pač zaigram, znam, pri keyboardih sem tukaj malo golfama. Ne? V bistvu, okay. Tukaj nisem ta journey od začetka do konca. Ampak si razdelim malo ali po kiticah, ali pa pokličem koga, da mi pride zaigrati. Kitaro tudi kar veliko igram. No? V bistvu kitar pri svojih produkcijah ponovat najraš, ker sam naredim, ko pa rabim nekaj več ali pa nekaj drugač, pa pokličem prijatelje, ne vem, Robija Pikla, Tadeja Koširja in tako naprej, da se v bistvu kaj izmenjamo. Tudi kakve vokale, kdaj zasnamem, no, v bistvu pa. Tukaj se mi pa neha. Potem imam še hči doma, ki igra violino in mi zasname violine, kdaj jih rabim. Fajn. Za kak orkester, pa tako. Se pravi, jaz sem tega mnenja, recimo, na, da tudi če znaš, če zmoreš igrati vse inštrumente sam, pride definitivno drugačen izdelek, če povabiš nekoga drugega, recimo, prej si omenil Roberta Pikla, on je tudi zelo, mislim, jaz ga bolj poznam kot zelo dobrega gypsy jazz kitarista, sploh Manuš pa to. Se pravi, imaš, bom rekel, te prijatelje, kolege, ki jih lahko pokličeš, kadar rabiš njihov flavor, bomo rekli. Absolutno, ne, in potem vsa pihala, trobila, ne, tukaj se mi pač pamet stane, oziroma ni časa, da bi se človek vse to naučil v življenju, pa ni potrebe niti, zato so drugi, da to počnejo, ne. Ne, ampak tudi vse te ostale inštrumente ne vzamem zaradi tega, da bi koga hotel izriniti, ampak enostavno, ker mi je včasih všeč na kakšen drugem inštrumentu kot na basu nekaj ustvarta pa nekaj narediti, ker malo drugače razmišljam kot kitarist, ki se bom lotil kitarskih. Jaz ne razmišljam o virtuoznosti, ampak razmišljam o barvi v komadu ali pa o nekem groove. Ne? To mi je bistvo. Kadar pa rabim, seveda malo bolj ne vem, virtuozno, ali pa kaj bom pa valjda s kom drugim to probil. Razumem, ja. Za bajno vprašanje, pa zelo hitro odgovor, se pravi, najljubši inštrument? Od vseh? Od vseh. Ne, Fender Jazz Bass. Ok. Inštrument, ki ti gre, mogoče njegov zvok najbolj na živce. Pismo, je tak inštrument. Obstaja kakšen inštrument. Ne najdem ga. Ne. Če ti bi nekdo skazujem na uho? Pa kazuje super uporaben, lej, če gre. Hotel sem reči harmonika, ampak ne, ni res. Spok ni res. Harmonika je super inštrument. Sam odvisno v kakšen kontekst ga postavim. Ne, ni, ne vem, nimam inštrument. Ok, na živce mi gre nek, lahko, v bistvu, skupek nekih inštrumentov, ki so slabo dani skupi, a veš, slaba produkcija, ne vem. Razumem, to. Ja. Ampak tako kot inštrument, če je dober narejen, pa če služi, nim, ne morem se spomniti. Bom, se mi zdi fascinantno, da si to tak povedal, ne, ker ravno tu se mi zdi kajč, da ne dojemaš glasbila kot glasbila samega, pač pa kot neko celoto, kot v komado, kaj lahko naredi. Ne? In tudi harmonika, tudi kazu, tudi lončeni bas konec koncev se zagotovo zazna, da uporabiti v pesmi. Absolutno, ne? Absolutno. Če dobro jaz placiraš mislim, da je, to vse skupaj. Zanimivo, da je velik mojih kolegov ali pa tudi tako na svetovni sceni basistov postane tudi producent ali pa nek lider v orkestru ali pa v bendu ali pa tako, po mojem zaradi tega, ker imamo mogoče glih ta vezni, ker smo vezni člen med
ritmom pa med harmonijo. Ne? Mm-hmm. In se naučimo poslušati mogoče muziko malo drugače, ok, pustimo une, ki gre v to virtuozno smer, pa ki znajo vse tapping naprej, nazaj, ne vem, z mezinčkom igrati. To je druga disciplina. Govorimo o glasbi tako na široko, ko jo gledaš. Ne? Po mojem smo glih v tej vlogi in zaradi tega se nas veliko loti tudi neke lastne produkcije ali pa biti producent nekomu drugemu, ker imamo po mojem to povezovalni element. Tako jaz čutam in tudi, ki se pogovarjam, ne vem, z Ernijem Kržičem ali pa s kakšnimi drugimi frendi, ki se tudi na podoben način lotevajo kot jaz, mislim, da imamo to neko skupno, ta povezovalni element v muziki. Ne? Jaz bi v bistvu tudi sam sem se že o tem spraševal, ne? Ampak jaz bi to v bistvu rekel, da ko prerastiš enkrat sam inštrument, da nisi več, mislim, si basist v osnovi, ampak še bolj v osnovi si glasbenik, ne? To. Takrat lahko potem, bom rekel, razumeš vse te različne inštrumente, povezavo njihov in tako kot si rekel, pač si povezovalni potem. Ja, moj gol, recimo, če se čist bas, ker se basa tiče, je, da ok, probaš najdeti kot prvo, kaj song rabi, ne? Potem pa probaš znotraj tega najdeti neke take oprejemljive točke, da si boš tudi po bas liniji mogoče lahko zapomniti song. Kadar to dosežem, se mi zdi, da sem ful dobre volje. No? Tako se pravi, da nisem povozil songa, ampak da sem mu dal ono, kar je rabil, hkrati pa, da sem se še podpisal nekaj zraven. No? Popolnoma razumem. Se pravi, da ga enhanceš. Nekje sem gledal, bas ima v bistvu itak največ moči v bendu, na nek način. Pa tudi najhitrej te zalotijo, če si fušnil. Ne? Ko ja. Bas zafuša, vsi tako, kak kitarist zafuša, je to pač malo džezi, malo je tene devetke prodal, ker pa bas to naredi. Pa vsi, ampak če pa je točno, pa ga opazijo, ne včasih, ne, tako reče. To je ponekod, to. Ne. Ampak, to je tako, kot dobra filanska muzika, mislim, dobra scenska glasba. Mislim, da je Drago Ivanuša enkrat to rekel, v bistvu je cilj, da jo niti ne opaziš, ampak ko jo daš pa stran, je pa, wow, okay. Manjka. Ni vedno pravilo, rabiš tudi trenutke, ko jo rabiš res opaziti, ampak največkrat jo ne rabiš, ampak moraš sam narediti atmosfero. Ne? Bas ni čisto isto, ne? Zdaj sem mogoče malo zašel, ampak še vedno je fajn, da jaz smo mrd bas rife, da ne vem, tako je veš, kjer komati. Res je. Ja, ali pa element presenečenja. Vem, da sem gledal nek intervju z Stingom, in rekel, on ima zelo rad v komadu sploh elemente presenečenja. Se pravi, da ti ne pričakuješ, ne pričakuješ, da bo zdaj tam baza igral, ampak pevec ravno da prostor, bas tam nekaj naredi, zapomniš si in si wow. Ne? Vredno za take, za take, bom rekel, elemente. Mislim, da so v enkjer intervju si gledal, ja. Ja, on je po mojem še bolj kot basu je govoril o presenečenju čisto v kompoziciji. Tako, zdi, ja, to, ja, ja. Ker se njega omenil, on je genialc basist, ne? On je v bistvu izjemen pevec, skladatelj in basist, ne? In on si super naredi linijo, da nekaj zapoje, pa si odgovori na basu ali obratno, ne? Večina njegovih teh, spoh teh najboljših linij je tako narejena, da se je v bistvu poenostavil, pa hkrati pa pustil glasbi, da diha s tem. Ne? V bistvu ni zapolnil vseh luken, pa se matra pol čez, ne? Ampak zapoje, odigra. Genialno, ne? V bistvu je tako, se je zaučitil tega. Ja, res je. Ful smo že omenila enih, bom rekel, z glasbeniko, s katerimi sodeluješ. Ne? Jaz sem si v bistvu tu na listu papirja pripravil, da bi prebral, ampak mislim, da sploh ne bom, ker bi predolgo trajalo, ne? Da bi jaz prebral vse ta imena. Ampak, ker smo se pa še potem pogovarjala še o filmski glasbi, ne? To pa bom prebral, ker se pravi, da si sodeloval pri komponiranju glasbe za film Stereotip, Outsider, Circus Fantasticus ter Biba, Malčka in Božična zmešnjava. Pa mislim, da je zdaj še zadnji v vrsti, je pa Vesolje med nama. Med nami, no. To je že ven, je že zavideti. Ja, to je že Janez Dovče bil skladatelj, jaz sem pa večino teh basov pa še nekih tokal dodajal pa tako, no. Ja, to je en tak lep segment, v bistvu, ki me tudi privlači za res.
Tudi se dogaja v studiju, v bistvu, pretežno tako ustvarjanje. Ne? Filmska glasba pa v bistvu pred dvemi leti, oziroma koliko je zdaj to, leto pa pol, sem naredil pa v bistvu priredbe Naninih pesmi od Nani Miličinski skupaj s prijateljem Matijo Krečičem za Mariborski balet. No? Smo pa v bistvu te njene pesmi, ki so bile v pop obleki, smo jih preoblekali v nek tak bolj orkestralni, tak soundtrack neke vrste. Okay, okay. Blazno me zanima ta način dela tudi. No? Se pravi, da lahko uporabljaš vse živo, od orkestra do elektronike, pač združuješ to v neke nove žare ali podžare ali karkoli že to je, ne. In sem v bistvu tako ful navdušen na tem, kako je to ratel pol, ne, na koncu. Ne. Spravi bi spet nek drug aspekt, ne, kjer se ta glasba povezati z ostalo umetnostjo, je se pravi pač film, ne, in tudi ta ti dejansko leži. Ne. Za meni najbolj poznan je Outsider. Jaz sem to, ne vem, v osnovni šoli smo zagotovo gledali, v srednji šoli smo ga gledali. Si se recimo takrat pri Outsideru loto tega, kaj je bilo v bistvu tvoje delo pri tem filmu? V bistvu smo bili takrat še kot band, no, se pravi Magnifico and the Peacemakers, ampak smo pač skupaj snemali vse in tudi iz nekih sešnjev je to nastajali, iz nekih njegovih, ali je bilo iz nekih njegovih komadov že kaj vzeto, ali smo si pa nekaj zmiševali sproti pa polagali. Takrat še v bistvu zelo primitivno, mi smo tam nek VHS in smo malo na tist delali. Ne? Dost se to dela pač drugač, imaš time kodo, imaš v bistvu zelo natančen si lahko v tem. Ne? Aha, v bistvu tudi pomagal sem oziroma naredil dva songa skupaj z Laibachi za film, za Coming Race, ne? To je Iron Sky drugi del. V bistvu sem soavtor uvodnega pa zaključenega songa, ne? Ampak tisto je bilo mišljeno bolj kot song, ne, soundtrack je delal Istok Turk, zares skupaj z Laibachi. Tako da to so ful zanimivi procesi v bistvu. Hočem reči, zdaj se to da ful lepš delati, ker imaš tudi urodja precej boljše. Tisto je bilo pa bolj zanimivo, ker smo pa bolj po analogni poti delali. Ne? Kaj ste v bistvu, za tiste, ko si ne znajo predstavljati v bistvu, ne, ste vi dobili, ne vem, izsek filma, tu bi rabili glasbeno podlago, ali ste, ne vem, čisto... Ponovat to z režiserjem, itak imaš neko debato, on si pač, odvisno, nekateri režiserji imajo zelo jasno sliko, nekateri pa tako malo tavajo v nekih oblakih, neki ti razlagajo neke scene, moraš ti mogoče iz tega zluščati, pa neko svojo reakcijo na to narediti. Ne. Tam je šlo z zelo tako bendovsko, tarantinovsko varianto, ne, ker je bilo nam dokaj na kožo pisano, tako da smo v bistvu iz nekih džemov naredili vse te koščke. Ni bila tipična, a veš, danes pač filmsko glasbo dobiš, ne vem, film in potem polagaš skor doma, ne, pa eventuelno najameš glasbenike pa to naprej, ampak je vse ful jasno, s time kodo se da vse rešil, takrat smo pa dosti improvizirali, no. Ampak je bilo zabavno. Je bil pa vredno tisti momentum ravno, pa tudi, ko se mogoče nazaj spomniš, pa ko gledaš, je v bistvu, ti verjetno veš, kaj ste takrat počeli, kak ste prišli do tistega zvoka, do tiste ideje ali pa kaj. Ma, kaj pa vem, ne spomnim se niti tako dobro, vem, da smo bili zaprti v en studio par mesecev, pa smo tako res džemali, pa sprobavali stvari. No. Pa ponovat so šli kar skozi, tako režiser je bil vedno, to, kao, ja, ok, v redu. Super. Konec konca ne moramo mimo tega, da igraš v enem največjih, najbolj prepoznavnih slovenskih bendov, pod imenom Siddharta. Zasledil pa sem edino, vsekakor sem mogel narediti neki research, ne, predno smo se mi dva srečala. Siddharta je nastala leta 95. Ti pa si se priključil Siddharti leta 2001, če se ne motim. Kak je to sploh se zgodilo? Zanimiva zgodba je to, ja. To je v bistvu ravno bilo na prelomu, se pravi, jaz sem bil tako takrat neko obdobje, sem bil tako malo, ko bi rekel, freelance, nisem imel nekega benda, razen z Elevator, si smo takrat začeli že neko zgodbo, ki je pač šla proti temu, da bo
se tudi album zgodil, ne, in potem en dan dobim klic, mislim, da me je Žare Pak poklical, zato ga sem itak veliko stvari počel, že prej in potem, pa rekel, ej, na en session bi te povabil eni mladci klele iz Guncelj, pa to, Sidartu, sem rekel, ja, ne, pa vse, oni valjda sami to, ja, prav, daj, neki boš prišel posnet, pa tako, ne, in okej. Okay. In smo imeli ta session, ki se je zgodil potem za album Nord, v bistvu sem potem se izkazal, da sem kar večino, razen dveh songov, vse posnel, no, in pač v tistem obdobju so se oni ravno malo, ne vem, razhajali z prvim basistom, kakorkoli že to, ta zgodba bila, in potem mine tako nekaj par mesecev, dva, tri mesece, oni so že pač album dokončali, zmiksali, ne, meni je zanimalo, kako bo to zvenel, ampak nisem se več, pač sem dal to tako, nekam na stran, ok, to smo naredili, in pride klic, mislim, da mi je klic Tomaš, ali to mi Tomaš, po mojem, pravo, ej, veš kva, mi imamo glih malo frko neki, a bi ti v letu tako za par špilov, ne, pač zdaj to, te linije, ki si posnel, to bilo super, če bi tudi ti zaigral, ne, ok, si rekel, lej, daj mi par dni za razmislek, pa, in je bilo pač že čez dva dni jasno, ali pa že naslednji dan si rekel, ja, ok, grem, ampak za nek določen čas, verjetno, ne vem, ipak smo generacijsko čist neka druga zgodba, in evo je ostal zdaj že v bistvu že čez 20 let, tako. Do danes. Ja. Still going. Still going, ja. Ja, v bistvu je bilo tako, da sem se priključil in smo si dali potem nek rok, pa a bojo oni še ostali pač s svojim originalnim članom, potem se vedno ta opcija se vedno bolj odmikala. Jaz se pa nekako vklopil v ekipo, videl sem, da v bistvu tudi leta načeloma niso problema, ne, imamo spoštovanje drug do drugega, zdaj smo pa itak že v bistvu familija, tako, dejansko rada. Zdaj, ko si rekel, ravno leta niso problem, ne, da si bo naši gledalci znali predstavljati, leta niso problem. Mislim, leta vi so... Vi ne delujete namreč, kot Sidarta, ne bi rekel, da je kdo starejši, mlajši na odru. Ok, to je zdaj kompliment men, ali njih malo disaš zdaj, ok? No, je zdaj hecec. Ne, fora je, da pač leta so dejansko razlike med nami najmanj 13, pa največ 15. Tako, aha, no? Okay. Se pravi, med najmlajšim pa med mano je 15, pa med najstarejšim pa med mano je pa 13 let. Tako, oziroma 12 let. Tako, pol rečemo, da je bilo vse skup mišljeno kot kompliment za tebe. Ker očitno, očitno. Ampak... Se pravi, si se potem, bom rekel, najdo, vse do danes, sodelujete in bi... Zgodba je ta, da sem dojel, ko sem uletel pač v ta kolektiv, ne, da je v bistvu to zelo en predan kolektiv, ker vse, kar počne, počne zares, počne napolno, pač z vsem znanjem ali neznanjem ali trial and error, vse skupaj, kar se je pač dogajalo, ampak wow, ne, takoj sem prepoznal, da je moč kolektiva tukaj blazna in vseh ljudi, ki so bili tudi okoli benda takrat in so še zdaj v bistvu cela ta ekipa, kru, ne, gre za neko predanost, ki dejansko jo prepoznaš, tako kot zdaj vidim nekateri mladi bendi, ki prihajajo na sceno, ne vem, kakšni Murphy, Batista, Koala, vidiš tudi neko podobno esenco tega, no. Mogoče na drug način, ampak vidiš, da so gang in isto se Darta takrat, ko sem prišel, sem začutil, da je gang, da je neki, kar ima, čeprav je bilo meni to žanarsko, ne, če gledam čist neka nova epizoda, absolutno, nisem nobene niti približno podobne muzike do takrat igral, ne. Na zadnje, ko sem bil res tako začetnik, ko smo imeli neke punk bende, ampak ni bil to punk band, se pravi, ni bilo nič s tem primerljivega. Vedno so se bolj nagibil proti, ne vem, kakšnim funkom, regem, soul, tem stvarema, ne. Alternativi, no, na nek način. Ne. Sidarta, bom rekel, je tudi en zelo tak specifičen zvok oblikovala, ki ga pač vsak dan, vsak Slovenec zagotovo pozna, ne. Tudi ti si veliko, veliko pripomogel k temu, definitivno na bas kitari, ali pa tudi, če mogoče kako drugače, s tvojim znanjem oblikovanja zvoka. Kaj pa bi rekel, recimo, se pravi, da band pride do nekega takega zvoka, to more kemije
štimati v nulo, da se nekaj takega zgodi, ker jaz si recimo ne predstavljam, da se to lahko zgodi drugače kot na nek način eksperimentalno, ampak v bistvu ni, ne? V bistvu ni, ker se poklopi. Ne vem, vi ste se verjetno poklopili ta zvok, ker jaz sem Siddharto poslušal še na kaseti. Pa vseeno, ko sem jo poslušal na kaseti, je bilo ful saksofona, pol kasneje, sinti, modernejši zvok, tudi sploh, ne vem, če bi lahko omestil v nek stil Siddharto, ampak bi rekel, da je pač to Siddharta, ker zanimivo je pa v tem bendu, da ima vsak čist popolnoma specifičen okus, vsak nekaj čist drugega posluša, ne vem, pa nekaj, kar je mogoče, ne vem, enemu všeče, drugemu bolj, mislim, ful zanimivo, ne, veš, ne vem, ful presenečen, da je Tomi ful fan Gunsov, ne, ker ga ne povezujem direktno s tem sandom, ne, ampak je v bistvu skozi neko to svoje ustvarjanje verjetno proba neko svojo verzijo tega narediti. To je tisto, kar je pomembno. Ne? Se pravi, da ne kopiraš nekoga, ki ti je všeč, ampak mogoče samo najdeš to, kar funkcionira za tebe od njega. Mogoče, ali pa da mogoče samo ta attitude probaš nekaj posrkati, Da znaš prezentirati svoje stvari. Tudi, če si neki introvert, ampak opriješ na odr, da eksplodiraš, recimo. Ne? Ali pa, ampak bistvo se mi zdi pa, da ne kopiraš tega, ker pač nekje v podzavesti vsi kopiramo. Imamo neke stavke, neke verjetno jemljamo iz tukaj, iz tega predala, iz tega, da probaš pol nekaj svojega narediti. Ne? Tudi sam ga sebe zalotoš, da se kdaj prav dobesedno skinu neko stvar, pa jo pol probaš malo drugačno narediti, ne, po svoje, ne. Pač tu vsi umetniki tudi kradejo zaresa, ne, v zgodovini so, ampak so kradili ponavadi iz druge, čist iz drugega žara, ali pa iz drugega, druge zvrsti umetnosti. To pa poznam, ne? Ja. A veš, da ni v bistvu, če ti ukradeš rif od nekoga, si ukradil rif in je evidentno jasno, da si to naredil, ne. Če si pa ti vnesel nekaj od stravinskega, ne vem, v nek pop komad, pa verjetno tega ne bo noben opazil ali pa noben vzel kot krajo, ampak prej kot nek vokabular, ki ga ti imaš. Veš, tako, kot mi, da se pogovarjava, so se tokom let in v šole naučila stavke tvoriti, recimo, kukr toka, ne. Tako da to ni kraje, ne, če ti uporabljaš besede. Tako isto je v glasbi, ne, iz teh tonov, ki jih imamo, moramo nekaj narediti, ne. To, da te pa naredi lastno, prosti, je pa po mojem to, kar si poslušal, od tega, kakšen si imel odnos do svoje familije, do svojih sošolcev, svojih prijateljev, kaj ti je ulica pustila, kaj ti je šola pustila. Vse to, konglomerat tega je tisto, kar ti potem prezentaš naprej. In kadar to rata iz tega, se mi zdi, da je ok. Kadar hočeš biti klon nekoga, se mi zdi, da ni ok. Ne? Se prej začuti, se videl, ne, videl nepristnost. Pa, recimo, tako, ki si omenil primer Siddharte, je kar naenkrat se cel val bendov pojavil, ki je skušal biti nekak zelo podoben temu, pa ni deloval. Enostavno si rekel, ja, vse so dobri, ampak pismo, kaj pa ste vi zaresa? Ne? Ja. Ne začutiš pol ga toliko, ja. Ne? Ker mogoče hoče po svoje pripovedovati ukradeno zgodbo, ali kako bi rekel temu, ne. Elevator se smo tudi omenjali, ne. Sem se tudi danes že malo, ko sem prišel v Ljubljano, pogovarjal, pa ful poznal ljudje Elevator, sem doben ne ve, ali oni še igrajo, ali bojo kaj igrali, so igrali. Je pa to v bistvu, sem pa na internetu prebral, no, super skupina slovenska. Tak. V bistvu je nastala na temeljih samo, jaz pa Ranđo so bila prvi, se pravi Ranđo, bobnar, pevc, reper, kakoli, vse, in vse to, ne. So bila prvi basist pa bobnar, potem se nama je še Davor Klarič priključil, smo mešeni dva, tri imena, neka umestna, pa je prišla še Tina Blazinšek takrat, na flauti pa na vokalu, in to je ratala Elevators takrat. Elevators pa zaradi tega, ker smo bili fani tudi ful te muzike od Burt Bacharaka, pa ne vem, Axelrod, teh kompozorjev nekih ameriških, ki so delali neko glasbo, ki je bila v bistvu, temu se je rekli včasih elevator music, ampak zelo pocenjujoče, ne, nekaj, že nam se zdela pa to,
blazno kvalitetna glasba, samo da je bila pač malo spregledana, ne? Ampak je bila bolj alegorija na to, nismo zdaj hoteli delati elevator muzika. Pa vse nas je pač vezala ljubezen do, ne vem, Motowna, do, ne vem, Marvin Gaye, Stevie Wonderja, če hočeš tudi pri nas, ne vem, September, te stare skupine, ki so imeli v bistvu ta sound, konkreten bas, klavinet, Rhodes, Hammond, iz tega se je vse začelo. No? In ja, v bistvu super skupina, vsi smo bili iz nekje, takrat Davor iz Šankroka, Ranjo je igral prv, kaj so bili Dame & Gambit in idolski band, ampak to je res toliko dolg nazaj, zaradi tega se nihče ne spomne. To je, to je čas pred internetom in veliko teh stvari se je pač zgubil nekje, ker to ni nihče neki, pač nekih zapiskov v delu ali pa neke statistike, nekako se reče, da antologije, whatever. Ne? Ja. Ni, tako da teh stvari ful manjka. Ne? Zakaj pa ne igramo, ker smo pač vsi ful še zasedeni z drugimi stvarmi, no? Trenutno smo pa aktivni, ker delamo obletnico Vale 202, ki bo, zdaj, ne vem, kdaj bo to objavljeno, ampak 16. junija se bo to zgodilo v Ljubljanskih Križankah. In mi smo v bistvu ta general band, ki bo spremljal, mislim, da cirka 38 ali 40 pevcev. Aha, cool. V enem takem dolgem medliju, ki ga zdaj skupaj sestavljamo. Pa še vmes nam bo pridružil godalni orkester z enih 5-6 komadov. Tako da smo aktivni, ampak nismo pa toliko avtorsko trenutno kot kolektiv aktivni. Razumem. Lepo vabljeni, če bo to objavljeno prej, ne? Mi se bomo potrudili. da ne bo mogoče predolga, smo le glasbena trgovina in opa, res. Na, ja, naše gledalce zagotovo zanima, kaj od basov uporabljaš. Se pravi, vem, ogromno jih zagotovo imaš, vsak ima svoje mesto, vsak ima svojo skladbo. Mogoče top 5, tudi okay. Če top 5. Top 5 je že, to so že neki. Se že da, ne? Recimo, ok. Kot od nekdaj sem pač nek Fender basist, bolj ali manj, ali je to jazz bass ali precision. Imam tudi en zelo soliden, pardon, zelo soliden 78-letnik jazz bass, tam je zelo ljub in je v bistvu gre skozi mano, kamarkoli grem, je ta vedno, vem, da ne bo zatejil, ne, v bistvu, in tudi je lahko vroče, mrzel, ne vem, moderna muzika, vintage, karkoli, vedno bo, ta bas gre vedno česa, ne, se pravi, mi je mogoče en ljubših, ne, potem en fretless precision mi je zelo ljub, ker je tudi 78-letnik, original fretless, on gre z mano, v večnost, ne, tako, to je tudi v bistvu tak inštrument, ki za vse večne čase, ne. Pol je tukaj Hofner Beatle Bass, ne, prej sem že omenil, da sem res velik fan Beatlov in so v bistvu, po mojem, zaradi Beatlov sem to tukaj zdaj in se pogovarjava, razumeš? Ja, to je tisto, kar me je vrgalo v orbito, ne. In sem si vedno želel in sem dobil potem, imel sem dva zares, imel sem enega 68-letnik, in tega, ki je zdaj 70-letnik, ta je mogoče malo lepš bil čuvan kot um prvi, ampak približno sta si bila podobna, pa sem se za tega odločil. Tako da tam je zelo ljub. V zadnjem obdobju sem se zelo napalil na eno zgodbo, ki se reče Dingwall. To znam. In sem si tudi nabavil en Fendt Fret, tako D-Rock, v bistvu zelo zanimiva štorija in me je čist potegnal, ne, tako da v bistvu tam se tudi, ne vem, to smem povedati, to najbrž nima veze, dogovarjam se tudi tam za nek, odlično, sem tudi nek artist deal dobil od njih, tako da dobim še en inštrument petstrunski. Pa imam pa tukaj le kolega, ki me pa v zadnjem obdobju zelo prepričal, to je Furch Fretless, ki ga uporabljam praktično na vseh akustičnih špilih, ali Sidarto, ali tudi s kakšnimi drugimi acti, kadar je to pač potrebno in zasnemati. Ne? Nikoli nisem bil, ki pride kontrabasist, to je en razlog, pa nimam zares kontrabasa doma, čeprav bi si želel tudi enega, ampak ni več placa, kam dajati stvari.
to je pa v bistvu najlepši, pa ne bom rekel, da sploh ni približek kontrabasu, ampak recimo, če zamižiš, boš v določenem trenutku slišal tudi kontrabas na špilu. Ne? Videl sem že tudi jazz basiste, ki to vzamejo na gig in igrajo walking, tako in se sliši res kontrabas. Hkrati je pa vezivo z onim, ki sem prej omenil ta Precision Fretless, ki ima zelo lep, dolg ton in lahko v bistvu zelo koloriraš muziko in jaz ful uživam Fretless igrat, no. Sem večni fan Pina Paladina in teh njegovih, okay. Spoh early worksov, ki je začel v bistvu s Poljangom igrat, so v bistvu te linije, ki so me tudi ful zaznamovali na nek način. Ne. Mogoče se tudi sliš, ki je v kakšni moji liniji, kdaj kakšno sled tega. Ne. Tako da ta kolega je z mano zdaj pa v bistvu redno na vseh in na snemanjih, tanki rabam in na vseh akustičnih špilih. Ne. Zdaj, če na hitro malo sam povema, ne, Furh je, se pravi, so kitare, bas kitare, akustične kitare izdelane na Češkem. In ti si praktično bil prvi v Sloveniji, da imamo že sicer dva, ampak si prvi v Sloveniji, ki je dobil v bistvu endorsement za Furha in tudi kmalo se bo ta skupaj z Majkom Orešarom praktično, no, pojavila na njihovi spletni strani. Ne. Ful smo ponosni na to in ful smo veseli, da smo v Music Maxu lahko tudi del te zgodbe praktično. Bi pa bilo, mislim, da zelo fajn za naše gledalce, če bi mogoče lahko kaj malo zaigral tudi na ta svoj bas. A čva neki, ja. Ej, tudi jaz sem vesel in ponosen in se zahvaljujem tako Music Maxu in tudi firmi Furh za to možnost, pa v bistvu za to ful lepo sodelovanje, no? Ker v bistvu je najlepše možno sodelovanje, da ti dobiš nek inštrument na uporabo, ki ti služi, pa ki ni v bistvu, ki ni brendiranje zaradi tega, ker je nekdo tako rekel, ampak zaradi tega, ker je dejansko gre za all-win situacijo. Ne? Tako. Lej, bova kar neki... Samo izkoristil še bom, da omenim, ti si v bistvu že zaigral nekaj na Furha, tudi posnel... Naslov skladbe je tudi, na YouTube je zanajti ta skladba, ne? Mislim, da je Snow Ball on Fire, ampak se je zdaj ta moment naspomnil, ker to je bil un dan, un ja, tek. Ja, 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 tista je bilo momentom, je bil pravi, ne? Kontrolo, ja, v bistvu. Je pa to, greva eno linijo, ki mi je ljuba, tako, ki v bistvu definira komad, tako je boš vedel, za kaj gre. Super, najlepša hvala za to. Zaupaj nam še edino, morda, kako sploh lahko igraš na kitaro brez prečk? Na bas kitaro brez prečk? Skoliko imaš lahko tudi frizuro, pa da ni prečka. mislim, predvsem je, fora je čist, da si postaviš roko čim bolj. Jaz nimam prav pravilne roke, ampak malenkost sem jo pa na konzervatoriju tudi dobu, se pravi, da veš saj, aha, da imaš to pod kontrolo nekje. Ok, imaš te pikce, ne? Te markeri malo pomagajo v temi, predvsem, ampak predvsem moraš poslušati, pa mislim, da fretless je stvar, ki jo moraš kar veliko igrati. No?
pač vidim pri hčeri, ki igra violino, to je večno učenje intonacije in čistega tona. Ne? Uh-huh. Tukaj pa podoben, samo da smo pri basistih se mogoče lahko malo švercamo, ker smo v tako nizkem registru, tako da tudi če nisi čist 100%, se to ne sliši tako, kot se sliši na enem visoko frkečem inštrumentu. Sliši se tukaj gora, ne, če greš ti. Tukaj slišimo, da fušamo, ne, ampak tudi se da sfejkat, ne, zares. Ne. Jaz mislim, da ti pride 10,000 ur, pa tako, kaj smo prej govorili, ko ti igraš, igraš, se snemaš, predvsem se moraš ful snemati, pa poslušati samega sebe, da spoh dobiš neko predstavo, si ti ok, včasih se ti zdi, da si v redu, pa poslušaš, to se fauš neki, in obratno, misliš, da ni bilo v redu, pa pol slišiš v posnetku, da štimajo stvari. Ne. Mislim, da gre samo za poslušanje, pa seveda je tudi nek dril v prstih, ki ga moraš pač dosežiti. Ne. Neke vaje treba narediti za to. Ja. Definitivno, definitivno. Snemalna ekipa me že malo opozarja, da smo že dolgi, ne? Ampak moram reči, da mi je enostavno tako prijetno, da na pozabiš. Na pivo se jim mudi. Ja, pozabiš na čas o pogovoru s tabo. Za konec bom rekel, nas verjetno najboljše zanima to, kaj Jani danes počne. Razen tega, da sedim s tabo. Glasbenega, bom rekel, v pokoronskem času, ali kako bi temu rekli. Okay. Zanimive zgodbe se dogajajo, tako kot so že tudi se precej dotikala že prej. Sem aktiven na mnogih področjih, pač v muziki tudi. Včasih me to kar malo... a se lahko malo ustavimo, ne? Uh-huh. Ampak zaenkrat vse se nekako dobro prepleta. No? Ko si imenil Siddharto, zdaj v kratkem se ima za zgoditi ta obletnica tega albuma, ki sem ga v bistvu prvega snemal, se pravi Nord. Ta obletnica se predstavlja zdaj že jasno od lanskega leta, ker 2021 je bilo 20 let, tako da bo zdaj končno se bo zgodila dva koncerta v Cvetličarni. To pripravljamo, pa ta koncert za Val 202, kot sem omenil že malo prej. Vmes smo pa med koronskim časom nismo spali, ne. Poleg te teatrske glasbe, ki sem tudi prej omenil, smo z enim zelo fajn kolektivom, ki se mu reče Sladica, posneli album. Predtem smo bili v bistvu bolj kot ne party band na teh Sladica eventih, ki se dogajajo že skozi leta. Vmes smo pa pač ugotovili, da smo dovolj avtorsko sposobni in kreativni, da smo tam močen tim in da lahko naredimo tudi album. In to se je zgodilo. Super. Potem se je zgodilo moje sodelovanje z Laro Love. Uh-huh, tudi to sem slišal, poznam. V bistvu, tukaj me je še ona malo našurila, da sem začel še neki pet zraven. To je bolj v 80-ta preoblečen. Ja, tukaj so se malo najdla, ker so oba tudi dost fena teh, ne vem, bendov. Tears for Fears, Talk Talk, Depeche Mode, Peter Gabriel, recimo to. In nama je neka ta skupna zgodba zastrigla, ne, zakaj ne bi kaj tazga naredila. Pa čist tako spontano, iz džovka, zares. In je to ratalo tako zdaj, da počas bo že nek četrti single dala ven in sem malo fajn užival v tem, kaj to delava. Vmes pa milijon nekih sešnov različnih se dogaja snemanj za razno razne ekipe in pevce, pevke. To pa v bistvu nenehno, kadar je prilika, doma imam nek domač studio. In pač probam vedno kaj ustvarjati, kaj neke zabeležke delati, neke demote za naprej, za nazaj. Mislim, da se tudi pripravlja v kratkem nek bolj obširen nabor tega, da si Siddharto naredimo. V bistvu nabor že delamo, ampak za nek nov album ali pa nek material, ki ima za izidati v prihodnosti. Tako da bo kar pestro leto, konc leta in prihodnje leto. Se pravi, pestro v bistvu preživljaš. Pestro in pričakujem nove izzive. Evo. Super. Za konec, recimo, kaj bi dal ti en nasvet enemu mlademu glasbeniku, ki je začel v svoji sobi zdaj igrati, recimo, kitaro ali pa bas, ga je ful not potegnila,
še na začetku svoje poti, ampak tudi želi enkrat postati session glasbenik, se pravi studijski ustvarjalec. Ja, predvsem ga mora to zanimati, predvsem si mora to želeti, to je, ampak ta želja mora biti več kot neka običajna želja, mora biti to nadstandardna želja, se mi zdi, ali pa, pa ne vem, iskati moraš te trenutke, tako, ko sem omenil prej un koncert, ki mi še do danes mi ostal kle noter, ali pa vsi te koncerti, ki sem jih gledal v zadnjih nekaj letih, nekaj, kar te prepriča, nekaj, kar te vleče, nekaj, za kar se ti zdi, da je vredno vlagati čas, pa ne vem, muzika je itak taka stvar, da te posrka vase, se mi zdi. Ali te pa ne, ali te pa pusti nekje, da tam zraven nekje kruzaš v teh nekih vicah, pa to ne, ampak če te potegne, jaz, ne vem, jaz si ne znam svoje karijere drugač predstavljati, ne, še lahko bi pa čiskam drgam zašel, mogoče, ampak ne vem, ne znam, ne vidim spoh druge opcije. Ne? Spravi, najti tisto iskrico in je prijet, pa ne spustiti. Ja, tako nekako, na tem, ne, na tem, mislim, delati na sebi, poslušati, imeti odprta ušesa, oči, ne vem, učiti se od mlajših, starejših, bilo koga. Mogoče tudi to, da v bistvu, da ga praktično ni žanra v glasbi, kjer se ne bi lahko kaj naučil, ne? Da ne gledaš osko, tudi če je tvoj fokus na čist nekaj drugega, ampak da vse, da imaš radarje odprte na vse možne smeri, ne? Pa mislim, da ta mlajša generacija ravno to opažam, da se v bistvu, mi smo bili precej bolj opredeljeni za nekaj, ali pa ali si bil to, ali si bil ono, zdaj pa mislim, da se to dost pomešalo, ker mi je pozitivno na nek način. Se je mogoče tudi pomešalo zato, ker je res težko že dan danes, bom rekel, toliko vsega zvrsti več ni praktično, bi lahko rekel, ne? Mislim, so, ne, pa ja. One, ki pa so, so pa mogoče celo, veš, imaš tako, imaš cel ta trap ali pa nekaj, krata pa res zelo podobno lahko že, ne? To vidim pri sinu, ki to posluša, ne, pa mi rola, pa pravim, pa dobro, da nisi tako mat že za rolo, ne, to je čist nekaj drugega, da je lirik se posluša. Ne, mene je isto, ko on pre, ne, okej, okay. Se pravi se ta preskok zgodil, da oni ločijo bolj v teh nijansah, meni se zdi pa kot žanarsko blazno podobno vse, ne, veš, ne, zvočno sploh mogoče. Mene pa catch bil vedno, recimo, da si eklektičen v tem, kar počneš. Se pravi, da nisi strogo zavezan eni stvari, ampak da vedno pobiraš, ne vem, vplive od vse posod, pa probaš nekaj svojega skuhati iz tega. Ja, definitivno. Še mogoče dve čisto random vprašanji. Najljubša pijača? Ajde, limonada. Odličen odgovor. Pa še kako dobiti zvok bas kitare, Siddhartha zvok bas kitare? Da igraš v Siddharti. Odlično odgovor. Ok, smisel, da pa zdaj, ne vem, ne. Fender Precision bas, Marshall prvi, ne, to bi se mogla pa super bas lead. To bi mogla vzeti pa bas, pa pedalboard, pa first, pa jed pol mic po mic, ampak ne, mislim, zvok nastane tukaj. Naprav ga moraš slišati, se mi zdi, potem ti mora inštrument kukar toliko omogočati. Ampak upam si trde, da tudi iz slabšega inštrumenta dan danes ali pa iz cenejšega inštrumenta lahko super zvok dosežeš. Ne? Da je ta fama o dragih inštrumentih, okej, okay, kaj pa vem, ne? Ne drži čist vedno. Ne? Najti moraš inštrument, s katerim se verjetno najlažje izražaš. Tako, ne? Da te ne ovira pri tem, da poveš to, kaj bi rad z njim. Recimo prej, ko si nekaj sprašal strune pa to, ne? Jaz sem bil do leta, kaj pa vem, 2009, 2010, ne vem, strašen fan novih strun, pa skoraj sem mogel menati strune, pa une, pa drage, pa ne vem kaj, ne. Pa se pa zgodilo eno snemanje, ko smo šli v Los Angeles snemati album Saga, Siddharto, in smo imeli producenta, Rosa Robinsona, in je bil tam nek Precision z nekimi starimi strunami, neki en fan ga je podaril tako neki ugravirano ime gor. Pravim, kaj imaš to? Ja, to vsi snemajo na to, ne. Okej. Okay.
wow, to je super zveni, ne. Prav, ja, to pač tak je, ne, igriv je, ne. So rekel, ok, bom dobil še strune novi gor. Zakaj, ne? Ja, zato, da bo še boljš, ne. Prav, ja, zakaj bi bilo pa boljš, ne, ki je že dober, ne. If it's good, change it, je on rekel, v bistvu. In dejansko, bilo kjer je nove strune, smo dali na uno, ni to tako zvenelo. In smo dali uno nazaj, ki jih je verjetno že 6 tipov pred mano prešvicali, prekrvavel, vse. In imel ravno ta prav šut, ta prav spank, ta prav midrange, vse imel. In sem v bistvu spremenil koncept tudi pre seb. Ne? Pa sem v tistem cajtu veliko preberil tudi teh nekih zgodb o velikem James Jamersonu, Motown basistu, ki nikoli ni menil strun za res, ne, in imel prav ta nek specifičen svoj sound. Ne. In v bistvu se nekaj zgodi, ko ti ne menjaš tega. Ne. Nekaj ustane gor, neka definicija dobra se zgodi. Oziroma strune postane mrtve. Mrtve, ampak mrtve, mrtve žive. No. Ja. V dobrem smislu mrtve. Ja. Motown zvok dejansko temelji na tem, da imajo strune zelo malo sustaina, ne, mislim, načelo. Ja, v bistvu zelo velik basa, pa zelo velik tega ataka, pozitivnega ataka, ne unga agresivnega. Tako. Kar pa ne drži seveda za vse žanre. Ko smo spet pri teh kolegih, ki znajo vse finte naprej in nazaj, tam verjetno to ni point, ne, tako da pač ni nikoli ni ena resnica prava, ne, ampak meni je precej spremenil koncept, tako da tudi pred špilom praktično nikoli ne menjam več strun. Na basu tudi ne vem, kdaj sem na zadnje strgal struno, res se naspomnim, tako da mi to ni nek strah, da bi se lahko to zgodilo od stare strune, ampak v bistvu imam najraž strune, ki so tako kak mesec zgor na basu ali pa 2 meseca, so tako že fajno igrane, no. Se pravi, bi konec koncev rekel, da so strune tudi kljub temu, da se odločiš, da jih ne menjaš, ne, ali pa da se odločiš, da jih menjaš, so poglavitna sestavina zvoka vsakega strunskega inštrumenta. Ne. Zdaj, v tem primeru bom rekel, če jih ne menjaš, da hočeš imeti recimo ta Motown zvok, pa to, drugače težko prideš do njega. No. Mislim, lahko kupiš brušene strune, bojo imele približno, ampak se ne boš približal tema. Ne. Se pravi, bi rekel, lahko skorda, da je isto pomembno imeti prave strune za svoj inštrument, kot inštrument, da se z njim izražaš. Ne. Ker bom hotel jet nek komad, ne, strzalca, pa da bom hotel res nek agresiven natek, takrat bom absolutno dal tudi nove. In tukaj preferiram stainless steel, vedno so mi bile ljubše, ne vem zakaj, na pramniklu. Vedno so mi imele in nove so mi dobre in stare so mi dobre, stainless steel. Pri temu niklu pa nikoli, ne vem, nekimi sfali, no, ne vem. Čeprav imam mogoče tudi na kakšnem basu nikelce, ampak načeloma sem bolj ljubitelj stainless steela. Ne. Tudi, ko grejo v maloro, grejo dobro v maloro, no, na nek način. Tako, ko umirajo, dobro umirajo. No. Res smo že, bom rekel, skor čist pri koncu, veselje in čast mi je bilo namreč govoriti s tabo. Verjamem tudi, da bo našim poslušalcem, gledalcem zelo všeč, o čemer smo se danes pogovarjala. Za konec mogoče, če te kdo želi najti, samo tebe na spletu, kje te najde? Mislim, na vseh pač si moderniziran. Sem moderniziran, Instagram, Facebook. Približno sem tudi na družabnih omrežjih, sicer nisem tako kot mlajša generacija, ki res visijo na tem, ampak sem nekak updaten, pa ok, na YouTubeu je cel kup nekih posnetkov, kjer sem z enim ali z drugim ali s tretjim, vsake tuk cajte tudi sam, ki objavim, ampak tako. Sem digitalno pismen, ampak še vedno z eno nogo zelo v analognem svetu, no, če razumeš. Se pravi, najlažje te najdemo nekje na odru. To pa najreš. Ja. Odlično. Super. Jani, jaz se ti najlepše zahvaljujem za to, da si se odzval našemu povabilo, da si vzel čas praktično. In, hvala tebi tudi za vse. Pogovor je bil poučen in zelo prijeten in za konec, ker si ravno omenil stainless steel pa nove strune, smo se definitivno odločili v Music Maxu, da ti ene podarimo. O, je super, hvala. Prej si rekel, da imaš enega music mana, na katerega bi ti prav prišle. Idealno. Ernie Ball, stainless steel 45, strune. 45, 100, top.
Res hvala. Hvala tebi. Best. Hvala tebi. Hvala tudi vam, gledalci. Vidimo se naslednjič, ko bomo spet gostili enega izmed glasbenikov, do takrat pa keep on rocking. Ajde.